Z jutrišnjim dnem stopijo v veljavo nov tip vinjete, tako da je potrebno na vetrobranskem steklu imeti nameščeno tole novo Viola vinjeto. Vinjeta mora biti nameščena na vetrobranskem steklu in z notranje strani, tako da je z zunanje strani dobro vidna, se pravi, ne smete namestiti na delu, kjer je zatemnjeno. Lahko je pa kjerkoli na robu vetrobranskega stekla. Priporočamo sicer, da najprej odstranite staro vinjeto, da kasneje ne pride do poškodb in nenamernih odstranjevanj nove namesto stare, kar se kar precej dogaja. Letos imamo nov tip vinjete, se pravi vinjeto za vozila, ki so nad prednjo osjo višja od 1,30 m. Za ta vozila je potrebna vinjeta, ki je tudi dražja. Meritev se opravlja tako, da se pri simetrali prednje osi od tal gor zmeri najvišjo točko na vozilo in ta vozila morajo imeti vinjeto tipa 2B. Po dosedanjih meritvah gre to večinoma za kombinirana vozila, enoprostorci pa terenska vozila v ta razred ne spadajo. Vinjete, cene vinjet, tudi cena vinjete za 2B, se pravi za ta kombinirana vozila, ki so višja nad 1,30 m, je 220 evrov, za osebna vozila je pa 110 evrov.